Predstavil vam bom vozilo Porsche Panamera 4S, letnik izdelave 2010, z 19.000 prevoženimi kilometri. Zaščite zadaj, brez poškodb. Zadnji diferencial, odlično ohranjen, nikjer ne pušča, brez poškodb. Zadaj levo, roke ter zračna blazina in blažilnik. Vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roke, zračna blazina ter blažilnik. Vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je dobro skrit ter brez poškodb. Zaščite podvozja so pod celim avtom nepoškodovane, v odličnem stanju. Spredaj levo, roke, končniki, manšete ter zračne blazine. Vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani. Roke, končniki, manšete ter zračna blazina. Vse v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem, brez poškodb. Prednji odbijač je zelo lepo ohranjen. Ima le nekaj zelo majhnih praskic na spodnjem delu odbijača. Ostalo je popolnoma brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb, brez prask, v odličnem stanju. Pneumatika letni 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj levo, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač, brez poškodb, brez prask, v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, prav tako v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.